Prva tekma play-offa za Ligo Evropa se za naše pubece ni končala po željah in pričakovanjih. Začelo se je s pritiskom domačih. Od prve minute naprej so silovito pritisnili na vrata našega vratarja, ki je ohranil mrežo nedotaknjeno. V 17. minuti pa prvo veselje, ki se je nato žal izkazalo za edino na tekmi. Za 1-0 je zadel kapetan Tavares. Sem zelo vesel, škoda ni bilo za zmago, ne. Ampak doma bo druga zgodba, doma želimo zmagati. Sledila igra predvsem na sredini igrišča, potem pa je prišla 36. minuta. Z nekaj sreče in močnim udarcem je takrat izenačil Ženjov. 1-1 je sicer bil izid prvega polčasa, vendar lahko bi bilo drugače. V 44. minuti je namreč lep predložek v kazenski prostor dobil Milivoje Novaković, ki je dobro streljal iz težkega položaja, na mesto pa je bil domači vratar. V drugem polčasu pa se je v vsega 7 minutah vse zalomilo. Najprej so gostje povedli z 2-1 v 50. minuti. Nato pa ponovno z nekaj sreče, ki sicer spremlja hrabre, vodstvo povišali na 3-1 v 52. Mi smo tu dobro kontrolirali tekmo, oziroma imeli mogoče v nekih določenih trenutkih še premalo potrpljenja. Več potrpljenja bi morali imeti, da bi šla žoga okoli in potem v pravem trenutku naprej. Ključ tekme pa je sigurno začetek drugega polčasa, ko so oni povedli, dobili energijo, mi pa rabili, da prijemo k sebi nekaj časa. Do konca tekme je Gabala dokaj zanesljivo nadzirala rezultat, tik pred koncem pa je bila še ena lepa priložnost za Maribor. V 88. minuti je vrhovec lepo podal do Novakovića, ki je v kazenskem prostoru prišel do soočenja z vratarjem, toda žal ni zadel. 3-1, torej izid prve tekme, izid, ki kljub vsemu še pušča odprta vrata v Ligo Evropa. Ta bo vodila preko, verjamemo, da polnega Ljudskega vrta. Moram reči, da so dobra ekipa, ampak prvi polčas mislim, da so mi bili boljši in na tem moramo pač graditi in pravim, po tej analizi bomo še boljši prišli povratno tekmo. Tako da jaz sem povsem miren, kajti še vedno verjamem v naše napredovanje. Ko bo naš Ljudski vrt poln in bomo dal tisto dodatno energijo, mislim, da bi se dali stržiti zelo dober rezultat.